Včeraj sem poslušal I Will Dominate, ne? In je razlagal o enem svojem pogovoru, ki ga je imel z enim pro-playerjem in ga pro-player vprašal, ti bi še vedno lahko igral tam v 5., 6. sezoni. In mu model nazaj prebije, zakaj bi služil 60 ur, če lahko milijone s content creatorjem? Ja. Mislim, se je tako tudi v EU, se mi zdi, da problem je, v Ameriki se pozna to, da basically bo večina folka govorila angleški in se mi zdi, da fulažija prav čas celo državo. V EU pač se boš govoril angleški, pa kar naenkrat pol Špancev ne zna, noben Francoz ne zna. Ker prvo največji content creatorji v Evropi so ali francosko govoreči ali pa špansko govoreči. Pač oni lagano prekosajo vse English speaking content creatorji. eBay je imel včeraj 3,5 milijona ogledov na Twitchu. To je pač eBay, to je nek španski personality, On je bil takrat, ko sem jaz igral dejansko v Španiji, 4-5 let nazaj, on maincaster in je bil pač BF, nimam pojma, ker ne znam španski, samo očitno je bil ful popularen, ful smešen, whatever. In potem je začel ratati solo content creator, malo zažitil pa to in zdaj je on basically, meni zda 3. ali 4. najbolj followed Twitch channel na svetu. Ja. Pa govori angleško, špansko. Zdaj on nek svoj event hostil, ker so se fotili neki tepali ali kaj zdaj. On je castil ta event in je basically imel 3,5 mil ogledov na Twitchu. To je pač no world record je postavil tako by far. Meni zdaj ne vem, kdo imel prej, meni zdaj bi milijon pa pol prej. Večkrat dva. Ja, ne vem, če ga imel prav on, sem zdi se jim gledal nek drug španski, ali mogoče slo ono. Kakšne podnapise ali dejansko špansko govorečih ljudi? To je samo španska populacija. Španščina, tako meni zdaj, če mislim, verjetno tudi sredi Ameriko, ne? Ja, španščina, 4., 5. najbolj govoreči jezik. To se ful pozna. Zdaj pa imaš še te latinoameriške. Da, pa vse kaj pa imaš, pač kitajščina, angliščina, pol mi bi še 20 jezika, pa še španščina. Španščina še 600 mil native speakerjev. Mislim, ki so dejansko velik delež jih je zainteresiranih očitno za League of Legends. To pa drugače, ta Latin Amerika, pa in general Španija, pa Francija, tam je LOL insane. Mislim, da je Brazilija že skoraj prevzela viewership od Amerike. Vsega je, Amerika je zdaj letos sploh padla, Amerika je imela letos 40 do 50k viewerjev. No sej, zato se je pa ta bubble v bistvu ustvaril. Ja, se to, vse kar je zanimivo, če gledaš early days je imel ene več viewerjev kot EU, for sure. Oni so zadnje 3-4 leta je pa zmeri slab. Ker so imeli personality. Pa imeli so ful teh personality takrat, pa ful, ki se je bil ful hype. Spomnim se 4. ali 5. sezone, ko sta bila Cloud9 pa CLG pa TSM, in vse te igre vedno, ko so je bil ful hype, je bilo 400-500 tisoč ogledov, oziroma viewerjev na takrat, če gledaš, basically vsak TSM member, pač Darius, Odvan, vsi so streamali vsak dan. So imeli 10k plus. Vsi Cloud9 memberi, oziroma večina so streamali vsak dan. Tudi CLG, Doublelift je skozi streamal, vsi so skozi streamali. Danes pa basically od vseh pro ekip v ene, če tako 2 streamata, pač meta. Pa še to v off-season. Ja, še to samo v off-season. Recimo Sniki, on je vsak dan med te, takrat, ko so imeli screame, whatever, on je skozi streamal, vsak dan 10 ur, kljub temu, da je imel fucking screame, pa ne vem kva se, ne.